Ustni torek je bilo v Mariborski osnovni šoli Slava Klavora slovesno. Številni tekmovalci karate kluba Kovinar so pripravili sprejem za svojo najboljšo Mašo Simonič. 17-letna karateistka se je vrnila z Cipra, kjer je na mladinskem evropskem prvenstvu osvojila srebrno odličje v katah. Ni bilo prvo z velikega tekmovanja, se je pohvalila v pogovoru z Zoranom Milovanovičem. Že prva medalja je bila čist nepričakovana, ker kataše nimajo kot za medaliste. Zato je bila prva medalja, ki sem jo dobila leta 2014, velik bum. Zdaj pa, da je prišla druga, je pa boljše kot karkoli na svetu. Mislim, tega si človek ne more predstavljati. Na Cipr si šla po kakšno dobro uvrstitev? Sicer sem prejšnji teden bolana, sem dobila trebušno erozo in sem šla na Cipr brez obremenitev. Nisem pričakovala čisto nič, sem pa si zelo želela in po moje ta želja bila ta pot do medalje. Kate, to je karateistični balet? Pa jaz se rada pošalim, da mi kataši tepemo zrak, ampak kata je borba. Če kato rabiš, da tudi borbe osvojiš, je, se povezuje med sabo. Je pomembno. S kom se boriš? Z navideznim nasprotnikom. Boriš se, jaz se borim vedno s tistim, česar se bojim, na kar sem jezna. To si predstavljam. Prejezna se boriš? Ja, drugače ne gre. Vesel se ne moreš boriti. Kaj, pred sabo imaš nekoga, na katerega si jezna? Točno tak. In izvajam te gibe na njemu in hočem pokazati, da sem boljša in da si zaslužim in za to, kar sem delala. Kakšno je sojenje? Je objektivno? Bi moralo biti, ampak ni zmeraj. V finalu si izgubila z italijansko predstavnico, v čem je bila boljša? Po moje, po izbiru kate, zbrala si je težjo kato kot jaz, men druge kate niso ostale. In je, italijanka je bila odlično pripravljena, je tudi na svetovnem osvojila tretje mesto in je ena izmed boljših katašic na svetu. Če bi razložila te kate, koliko jih je, kako treniraš? Kat je nasploh ogromno, jaz jih imam v okviru 6 ali 7. Treningi pa potekajo preprosto, najprej ponoviš en del kate, gibe in jih stopnjuješ, povezuješ skupaj in stopnjuješ, delaš hitro na moč in nekako se na koncu vse poveže v eno kato. Te kate so razvrščene po težavnosti? Res je. Jaz sem si v finalu zbrala po moje prelahko kato, nekje na sredini, medtem ko je italijanka zbrala eno izmed težjih, ker ima težje elemente, je daljša in je bolj kompleksna. Zakaj v karateju pa v katah, ne v borbah? Nekak sem se tu našla, saj sem v borbah tudi poskusila, sem bila državna prvakinja, ampak kate imam rada, ne bi mogla pustiti kat, to je moj šport. Je bolj varen? Tudi to, tudi to. No kaj zdaj, postavljaš menike v karateju, v katah, kaj te zdaj čaka, kmalo bo treba vse to braniti? Ja, res je, tega se malo bojim, ampak poskušam pozabiti na te stvari. Jaz grem naprej, kot da se nič ni zgodilo. Nočem se obremenjavati s tem, da sem že kaj dosegla. Če se dan pojutro pozna, potem bo to leto zelo, zelo uspešno. Upam, da res me še čaka ogromno tekem v članski kategoriji in upam, da bo se tako nadaljevalo. Koliko pravzaprav svojega življenja, prostega časa vlagaš v karate? Treniram že 12 let in zdaj v zadnjih 2 leti treniram 8-krat na teden, kar je ogromno, ampak mi ni žal, ni mi žal niti enega treninga. In kakšen je tvoj recept zoper nasičenost? Jaz sem se zaljubila v ta šport, ne vem, to je moj šport, ne bi ga mogla zamenjati za kaj druga. Torej, ti ni težko toliko trenirati? Ne, niti najmanj, raje grem na trening kot pa v šolo, če bi mogla zbrati. Sicer je včasih težko, ampak si znamo skladiti, imam nek urnik, imam nek ritual, tak da gre. Ne morete biti karate življenjska preokupacija, ne? Tega se zavedaš? Ja, se zavedam. Sploh v Sloveniji ne, ampak je pa fajn, da imam nekaj ob sebi, ker me je tudi naučilo ogromno stvari, tudi organiziranosti, samokontrole, pač je, rabim karate življenje. No, glede na tvojo ginjenost, ti takšni sprejemi v klubu veliko pomenijo? Ja, ker niso tako pogosti za to. In pa prej se nisem tako zavedla, kaj se je zgodilo, zdaj, ko sem pa prišla sem, pa so me očitno ta čustva preplavila. Tudi v karateju, po borbah? Takrat ne, tako fejsko me je zdaj, no.
Ivan Milovanovič pa je pred mikrofon povabil še trenerja mladinske evropske prvakinje v katah Maše Simonič Miroslava Damjanoviča. Ni skrival, da je silno ponosen na svojo varovanko. Vse najboljše besede in vse govore je že ona napisala svojim rezultatom, ker je apsolutno najboljša karateistka v Sloveniji v katah, torej v tehniki. Dejali ste, postavila menike, kate niso tako priljubljene v slovenskem karateju? Ja, težje je do rezultata priti v katah, ker v katah je samo ena kategorija. Od do 16, do 18 in nad 18 let. In je tu konkurenca dosti močnejša, se zaplikuje tim kvalitetnih tekmovalcev, ki jim noben težko pride zraven in zato je tudi malo manj zanimanja za tehniko, ker je dosti težje trenirati, zato ker ko se naredi napaka, se ne da več popraviti. V borbah pa še vedno en po ena, dva, tri razlike se hitro nadoknadi v katah, pa je vsaka napaka vredna poraza. Maša dejala, da se bori proti namišljenemu nasprotniku z neko jezo. Je to pravi pristop? Ja, mora biti skoncentrirana totalno in imeti v glavi cilj, kaj dela, ter ker to ni ples, ni igrica, ni teater, to je dejansko udarec, ki če je nasprotnik na drugi strani, ne more obstati po konci. Med kadetinjami tretja, med mladinkami druga, torej že po teh uvrstitvah je mogoče planirati, načrtovati, ugotavljati njen razvoj v prihodnje? Ja, ravno tako, to si največ želimo vsi skup in na tem bomo delali kompletno skup, podredili vse temu, da v tem uspe. Ampak ni edina v vašem klubu? Ne, mi damo vedno poudarek na najmanjše. Tu vedno začnemo in zato vsa desetletja imamo tekmovalce v vrhunskem slovenskem razredu in tudi mednarodnem. Tako da vedno začnemo pri najmlajših in za njih si vzamem jaz osebno največ časa, da jih naučim pravih osnov, prave tehnike, pol pa je vse lažje. Članov nimate? Članov imamo, ampak v tej borilni veščina je žal tak, da interesi so drugačni, ki tu je šport, ki za sabo nima sredstev in ni zanimiv za sponzorje, da bi pritegnili člane, ki bi ostali temu zvesti, drugače pa če ni profesionalc, težko tudi uspe. No, problem slovenskega karateja je tudi v premajhnem sodelovanju klubov. Se strinjate s to oceno? Ja, sigurno. Mi se tu, tudi kot predsednik Karate zveze Maribor, se trudimo, tudi osnovno šolske lige imamo za te najmlajše in smo lahko samo vzor vsem regijam za sodelavo in tudi mislim, da je en od rezultatov tudi ta mašin rezultat sodelava Karate klubu Maribor, ki si lahko res za vzor vzame vsi ostali. Bo karate kdaj olimpijski šport? Zdaj ga pričakujemo na drugi olimpijadi, torej po 4 leti, če bo olimpijski šport, pol bojo normativi nastavljeni in mi smo s kvaliteto vedno spreda in tudi mislimo, da bomo tam uspešni. Te olimpijske igre bodo v Tokiju, torej v domovini karateja in Maša bo ravno dovolj zrela za ta nastop? Ravno tako. Ona bo takrat najbolj zrela in tudi verjetno najbolj pripravljena, da se kvalificira na te olimpijske igre, če bo vse po sreči.